Vukovića, Vukovic i Zadnić, najviše nedelju. Nikola Reznikov, izjemno počašćeno. Vse vas lepo pozdravljam, kar nekaj se nas je zbralo na tem posvetu o slovenski splošni maturi. Mi smo ta posvet pripravljali že kar nekaj časa, oziroma smo se pogovarjali o slavistično in društvo Slovenije, da bi ga pripravili. Vendar nekako ni šlo. Neposredno pa nas je spodbudila zdaj ob začetku tega šolskega leta spet nekoliko bolje razpeta debata, katere povod je bil pravzaprav neka kolateralna, komercialna dejavnost, kakršna ves čas spremlja maturo. No, pa so se spet pojavile pogoste teme in dileme, kar se tiče izbora besedil za maturo, pa kar se tiče, ne vem, ali preverjanja, ali, kaj rekli, zasnove mature, ali tudi ocenjevanja. Skratka, kar nekaj takih dilem je bilo, pa očitki, kako se vsi, ki so udeleženi pri tem početju, ne spoznajo, mislim, si ne pogledajo potrebnih aktov, pa kar počet skritizirajo in tako naprej. No, taka vprašanja se pač vsake toliko v valovih pojavljajo. In zdelo se nam je pač primerno, da se nekako pripravimo oziroma se nekako odzovemo na to. Tako se, da smo danes uspeli najti datum, ko je lahko večina teh, ki so se dlje časa intenzivno ukvarjali z osnovo mature ali pa se že ukvarjajo, torej da so taki vsi lahko prišli. Torej, kot rečeno, tu so zdaj naši današnji govorniki, tisti, ki se so z maturo dlje časa ukvarjali ali se ukvarjajo ali o njej intenzivno premišljali. Podali bodo svoje prispevke o tem, kaj je prav, kaj menijo, da bi bilo potrebno spremeniti. Vsi imajo veliko znanja, raziskovanja in izkušenj za sabo in bodo gotovo znanje utemeljeno zagovarjati, bodi se obstoječe rešitve, bodi si kakšne predloge za spremenje. Naj opozorim, da bo vsak imel 10 minut časa, da bo na to opozorjen in potem tudi prekinjen. To pa zato, da bi imeli čas za oglašanje tudi prisotni, ne samo govorniki. No, tako da bomo na ta način pač poskušali to zadevo pripeljati tudi do debate, upam konstruktivne in nekaterih more biti predlogov državni maturitetni komisiji. No, toliko za uvod. Pozdravljam tudi gospoda Darka Zupanca, direktorja državnega izpitnega centra, ki si je vzel čas za to, da je prišel malce prisluhniti naši debati. To je zelo spodbudno in pohvalno in res se mu zahvaljujemo. Mislim, da bi zdaj lahko začeli. V uvodnem delu sta dva predstavnika, dva prispevka. Prvi bo govoril dr. Hotinger Tivader, aktualni predsednik Državne izpitne komisije za splošno maturo in slovenščine. Torej njemu bomo dali izjemoma 15 minut, če jih potrebuje. Tako, hvala, prosim. Bom se vstopil za govorniški pult. Tako da lepo zdrav sem skupaj. Bom poskusil ne izkoristiti
vseh 15 minut, ne bom pa obljubljal, kako sem se doma štofal, sem 14,5 minut, mislim 14,5 minute govoril. Kar bi rad izpostavil je naslednje na začetku. Mislim, da je to najpomembnejša stvar, to je to, da smo se danes tukaj skupaj zbrali in mislim, da kar nekaj zelo znanih tudi strokovnjakov širše javnosti in da bomo skupaj slovenisti poskušali določene teme, dileme, probleme in na koncu tudi rešitve predlagati. Kar sam izpostavljam in se mi zdi nepomembno, je to, da je zelo pomembno pozitivno sodelovanje in delovanje in da potem lahko iz različnih kotov slovenščino pogledamo, neobremenjeno, pozitivno, da dobimo več predlogov, na podlagi katerih lahko potem tudi slovenščino na maturi spreminjamo. Tu, zato sem tu, to sem Antonija kolega, ki je pred kratkim imel en govor, otvoritev enega centra je rekel, danes je praznik. Danes je praznik zato, ker smo skupaj. In jaz mislim, da je to tudi prav. Čeprav sem brskal po svojem spominu, najbližji je bil 22. decembra, ne, včasih. Tako, skratka, praznik je, da skupaj debatiramo. To se mi zdi zelo pomembno. In pomen po svetu je ravno to, da izmenujemo različne mnenja. Tukaj imamo reformo slovenske mature, cilji, sedanje stanje in nujne spremembe, o katerem bo govoril kolega Božič. Tu mislim, da se je kar nekaj stvari izpostavilo, moram pa izpostaviti to, da je to bilo vsekakor širše. Ni bilo to mišljeno samo na slovenščino, takrat smo tudi s kolegom Božičem se pogovarjali, ne, tudi mu takoj napisal mail, da bomo o slovenistiki posebej pa še spregovorili in to se mi zdi zelo pomembno. Prav tako izpostavljam 5. sejo Nacionalnega sveta za kulturo, kjer je bila izpostavljena kot druga točka tema slovenske avtorice v šolskem literarnem sistemu. Tu, zakaj to izpostavljam? Ker dejansko je potrebno po teh stvareh debatirati. Zakaj pa je to pomembno, da debatiramo, da tudi mogoče določene nejasnosti izpostavljamo? Tu recimo je bilo izpostavljeno, kar sicer generalno drži, pa smo potem skupaj predebatirali, ne, da doslej za maturo še ni bila izbrana nobena slovenska avtorica. To smo takrat že tudi povedali, ne, in se pogovorili. Vseeno moramo izpostaviti, da v zadnjih letih so bile izbrane, sicer ne za jedrni del mature, če tako izpostavim, ampak za maturo iz slovenščine na italijanskem območju in tudi v Lendelu. Tako da vseeno tu avtorice smo izbirali. In zato tu izpostavljam to pomen tega vedenja, ne nazadnje tudi zanimanje za slovenščino in iz tega, po mojem mnenju, bo tudi izšlo kar nekaj pozitivnih sklepov. Obenem pa se krepi tudi pomembno slovenskega jezika in književnosti. Kar je pomembno v prvi vrsti izpostaviti, je to, da slovenisti pogosto smo v prvih vrstah. To tudi na Ricu, lahko direktor potrdi, dosti krat smo slovenisti tisti, ki kakšna stvar so v preteklosti in tudi sedaj spreminjali. Kar bi izpostavil je naslednje, da to, da smo v prvi vrsti, in mislim, da to je tudi eden izmed pomembnih delov tega našega posveta, seveda ima pozitivno to, da smo prepoznavni. Ampak, kar sem tudi spoznal kot predsednik maturitetne komisije in prej tudi kot član, ko je vodila komisijo docentka doktorica Jerca Vogel, ne, to za samo potegne tudi ukvarjanje z drugimi nestrokovnimi stvarmi. Ne, in zato je toliko pomembno, da mi kot strokovnjaki skupaj debatiramo, sorazmerno neobremenjeno, seveda smo pa vsi strastni in čustveni. To se mi zdi nič narobe. Ampak zadeva je, da mora biti v prvi vrsti v spredju stroka. Na ta način bo prav gotovo ravno zaradi te prvovrstnosti, zanimiva tvorja, ki se iz tega izvede, bo tudi slovenščina lahko doživljala izboljšave in tudi napredek. Tu izpostavljamo ustvarjalnost iz konflikta in tudi to, da ko se zberemo in debatiramo, pride do kritične mase strokovnjakov.
Zakaj tu malo izpostavljam tudi negativne plati? Če je pretirano, da sem v javnosti, pa se ne izogibam javnosti, ampak če je v javnosti dosti predstavljena tista, ki je res izpostavljena problematična, potem dosti krat pride do nezaupanja. To zdaj govorim zelo osebno na podlagi svojih izkušenj v teh treh letih in tudi prej kot predsednika Državne podnebne komisije. Tudi drugi imate še več izkušenj na svojih področjih. Ampak to se mi je zdelo pomembno to izpostaviti in tole, kar sem veliko nečakal tukaj izpostavil, da se s temi problemi in rešitvami dosti krat ukvarjajo vsi. To sem namenoma izpostavil. Torej vsi pomeni, vsak, ki ima 5 minut časa, se upravičujem za takšno besedno zvezo, ampak dejansko dosti krat, in to se dosti krat tudi zgodi. In to je težava, če mi slovenisti najprej ne predebatiramo in potem pošljemo v javnost to določeno zelo pomembno sporočilo. In zato so ti posveti zelo koristni. Zdaj pa gremo kar naprej k problemom in rešitvam, kot jih sem spoznaval prej kot član, sedaj kot predsednik Državne predmetne komisije. Moje mnenje je, da je problem, da ima matura pretiran vpliv na pouk. To boste vi povedali. Boste povedali. Tu kolega se zdi, že ima drugače, ne, ampak bomo diskutirali. Zakaj to izpostavljam? Matura dejansko bi morala biti samo ustrezna povratna zanka in na nek način korigiranje, ne pa da je tista čarovna paličica, ki bi usmerjala pouk in vse rešila. Konkretno, da bodo vsi znali pisati in da bodo vsi znali brati. Zakaj to izpostavljam? To se dosti krat tudi na sejah Državne komisije izpostavi. In v javnosti je tako mnenje. Slovenisti vi uredite, da bodo znali pisati. In na koncu potem dosti krat pride, ja, matura naj uredi. Ne? Govorim tudi iz izkušenj in iz diskusije študente. To je ena zadeva, ki se mi zdi problematična. Druga stvar, tukaj izpostavljam, ker dosti debatiramo o tem dvonivojskosti pouka, dvonivojskosti seveda tudi mature. Tu meni osebno se zdi problem tega zmanjšanja kritične mase oziroma izpostavljam, da je potrebno biti previden. Sam osebno sem vedno bil za določene spremembe, tudi na strokovnem nivoju, ne, ampak izpostavlja bi problem kritične mase, ki je tako iz določene pretirane prestižnosti, kar po mojem mnenju uvedba osnovna višja raven bi nehote prinesla, ampak prav, to dajem kot izhodišče za diskusijo, ker nam vse skupaj je in mora biti dvig, zdaj pa to izpostavlja stvar, ki se redko pojavlja v javnosti, vedno govorimo o odličnosti, seveda tudi odličnost, ampak mislim, da tukaj je pomemben tudi splošni vidik, torej splošno znanje slovenščine in mislim, da tukaj se bo moral preverjanje seveda temu še prilagajati, da bo to matura kot neke vrste pomemben dejavnik, ne pa eden in edini, absolutno ne, da bo tu da dvig splošnega znanja slovenščine se dvigne. Nizek nivo jezikovnega znanja je problem, ki ga dosti krat poslušamo. To je naslednji problem. Vseeno bi tu izpostavil pozitivno stran mature, da vseeno smo pokazali, da je tu problem jezikovno znanje. To, če greste brati poročila o maturi, to se pojavlja že v zadnjih letih dokaj jasno izpostavljeno. Kar bi izpostavil, mogoče je samo privid, samo občutek, ampak je, letos je malenkost se je ustavilo padanje in je rahel dvig se zaznal. Z istimi testi, o tem govorim. Torej, da tu dejansko gre za neko primerljivost. Kar je pomembno, tu mnogi izmed vas o tem govorite, delim to mnenje in to tudi izpostavljam, se pravi dvig jezikovnega in književnega znanja samo preko dolgotrajnega učenja, dolgotrajnega intenzivnega učenja, tako doma, kot v šoli. Tu mislim, da rešitev mora iti v to smer. Mene je zaskrbelo, ko sem pred letom, zelo že 2-3 leta nazaj, slišal, da slovenščini namenijo 1 uro na teden.
vse skupaj. Tu govori se, da je obrambil. Upam, da ni tako hudo, ampak bil en podatek, ene raziskave, narejene na zavodu za šolstvo. Skratka, tu potem mi ne moremo nič preverjati, če je tega dela manj, kot bi si želeli. Naslednja stvar, ki je izpostavljena, in bi jo tu rad podaril, pa je še status slovenščine v javnosti. Tu se mi zdi zelo pomembno to poudariti, da dejansko bo morala slovenščina dobiti nek status v splošni javnosti, ki ga dejansko že ima zagotovljeno. Ne glede negativnega zadeva. Tudi v državni komisiji je slovenist prisoten, v državni predmetni komisiji slovenščina se upravlja kot celota na višji ravni. Vredna je 8 točk, ni v nekem dogrejenem položaju. Ampak vse eno vpis, ki se včasih vsaj pri meni osebno je razvil, je, da je dosti krat ta status prenizek. To je moje stališče, ne rečem, da je pravilno. Tu je glede razmerja fantje in punce na maturi, kar je ena od točk kolega Božiča tudi bilo. Tu bi izpostavil, da na maturi baje popravijo podatke. Ne? Če lahko podatkom zaupamo, se ta krivica popravlja. Tu bi se vrnil v osnovne in srednje šole. Tam je vprašanje, koliko se daje opisane gimnazije in kasneje tudi naprej na univerze. Tako da tu je širša diskusija. Zdaj mogoče samo še minutka glede izbora literarnih del. Tu sam osebno sem na stališču, da je potrebno urediti to založniško zadevo. Kako, ne vemo, ne? To je problem, ker so dokaj zvezane roke, tako Rica kot vseh ostalih, ampak potem se je potrebno pogovarjati. In kar bi sam izpostavil je to, da smo pri izboru literarnih del slovenisti, oziroma naša državna predmetna komisija, se je še dodatno odprla in to je tudi na nek način moj poziv vsem vam za kakršnekoli predloge za spremembo na preverjanju na splošni maturi. Za konec sem pa dal samo še to radijsko sliko. Costa Concordia je tukaj. Metaforo lahko najdete tudi v uvodu v letošnje poročilo, ki sem ga kot slavist več moral urejati in sem tudi uvod potem napisal. Tam sem govoril o barki, o plutju, o veliki maturi celotne slovenske mature. Tu bi isto, mislim, da lahko rekli za slovenščino, ki zajema 7000 plus, upam, da bo še kaj več, tudi v prihodnje dijakov, ne? In tukaj je to ena velika ladja, ki mora pluti sorazmerno mirno, ne preblizu obali, ne sme se preveč obračati. In naj bo to zaključek in poudarek naslednjega, torej alternative, kot smo mogoče malenkost nerodno oblikovali ta zadnji del, to je nujni del, da se ta sistem izboljša. Tako da tu bi krat izpostavil predvsem, da drugačen pogled, tudi če je povsem drugačen, mora potem voditi v eno smer, da potem lahko izboljšamo samo preverjanje na splošno maturo. Se upravičujem, če sem malenkost podaljšal, ampak upam, da sem bil vseeno dovolj kratek. Hvala lepa in z veseljem poslušal in zapisoval, tako da bomo potem skupaj diskutirali in to bi še poudaril. Ta posvet upam, da je prvi, ki bo potem dobil več ponovitev. Upam, da ne kot nekaj na tem malo preveč, ampak bo pa ponovitev vseeno kar nekaj. Hvala lepa. Hvala, Fredo. Vrsto problemov je nanizal, ki se očitno pletajo pri delu mandatne komisije, tako da je dal veliko istočnic za kasnejšo debato. Nadaljujemo s načinom kolege Božiča o posvetu v državnem svetu v septembru. Hvala lepa, Božo, za besedo, spoštovani kolegice, spoštovani kolegi. Torej, na zadnje je bil tak posvet, ki je sicer za časa vlade Janeza Janše organizirala
če rečemo malo domače oblast, leta 2012, ne, in je to že kar 3 leta. Takrat se je zamenjava vlade pripravljenost, da se uvede nekatere nujne spremembe na maturi tudi prekinila. Vsaj, koliko smo bili s tem seznanjeni v javnosti. No, v letošnjem letu ste pa verjetno v sobotni pripravki dela zasledili odmevna mnenje Boštjana M. Zupančiča, ki ga vsi dobro poznamo, o tem, da bi bili boljši kot sedanja matura sprejemni izpiti in tako nekoč frontalen odziv sedanjih in nekdanjih članov, ki so povezani z maturo, kar je bila neka spodbuda. Da sem dejansko jaz potem kot vmes vaš predstavnik v državnem svetu in predsednik Komisije za kulturo, šolstvo, znanost in šport organiziral v naši ustanovi javni posvet, ki je bil 21. oktobra. Posvet je očitno zbudil določen odziv, ker smo slišali, da je prišlo do vznemirjanja v šolskih ustanovah, kar se zaštel v veliko čas, pa mislim, da ni bilo tako hodno. Bila je pa obeležba, moram reči, kar fascinantna, razen seveda ministrice, bila je pa gospa Slavica Črnoša, torej tudi iz ministrstva za izobraževanje, potem so bili seveda kar številčno predstavniki državnega izpitnega centra, pa tudi z zmanjšno zamudo z zavoda za šolstvo. Tako da s te strani smo bili kar počaščeni, sedanji, direktor gospod Darko, dr. Zupancin, nekdanji direktor, dr. Bucik, tako da je bila udeležba res dobra. Jaz sem imel tam uvodni nastop in sem problematiziral nekaj stvari, čisto na kratko, se pravi prvič maturo kot zaključni in nadaljevalni izpit, kar imamo zdaj pri nas že praktično 21 let, po povezavi tudi za avtomobilje univerze, namreč univerza, nekako popolna analogizem je, da v bistvu na univerza dobi tisto, kar pravzaprav določi v srednje šole. Ne? Da univerza glede tega, koga in na kakšen način bo dobila praktično sploh ni avtonomna, čeprav kot res postavi jasno piše, da je univerza avtonomna. Naslednji problem je pomanjeni premajna selektivnost, ki dejansko privede, ne, to so bili pa podstavna podatka, po podatku gospoda Zupanc, podatek gospoda Zupanca, mislim, da za daljše število let, 68% slovenskih mladih ljudi gre na prej na tercijarno izobraževanje in to je unikum, da sem trditi ne samo v Evropi, ampak tudi na svetu. Iznešen je pa za lansko leto celo višji podatek, mislim, da preko 70%, če drži, ko gospod Zupanc, mogoče, če sem vključil razpravo, povedal, nekaj kar po moj naša dvomilijonska država absolutno ne je prinesla. Spravi, en velik problem, ki je pa seveda povezan s premajhno selektivnostjo mature, to sem samo temeljal s tem, da je pri nekaterih prioritetnih prag seveda relativno nizek, da se seveda ta prag povezuje s popusti z dvema trojkama, dobro poznamo, no in potem, ko sem rekel, da se dejansko pri komisijah vsako leto sproti, potem, ko že imajo rezultate z računalniškim spisom, določi prag za oceno zadostno, sem bil povšen, da temu ni tako, da je že kar nekaj let ta prag fiksen, pa sem seveda vedno do me človek poprašal kolegico, ki ima neposredne slike z eno od komisije in je rekla, kje pa še vedno, ko dobijo rezultate, določi prag za dvojko, ne samo to, celo pogledajo, koliko bi bilo možnih pritožb in določijo prag za dvojko tam, da bi bilo čim manj pritožb. To je po njenem, bomo slišali, če to res stanje kot je. No, potem glede ustnega dela, če se spomnite, gospod dr. Dular je že pred davnimi leti, pa gospod Šimanc, seveda ste jasno povedala, da je ustni del ne velja samo za slovenščino, ker posvet je bil pa rešenjši, ne se pravi, posvet je bil na splohu maturi, slovenščina je bila nimo grede, da je ustni del mature popolnoma nerealen. Ne, kar pomeni, da učitelji v tem so tudi jaz, ki dajemo točke na ustnem od 15 do 19, od 20, ki meni že čisto izjema, smo po primorsko bone, nekaj velika večina po statistiki pa daje od 18 do 20 točk. To je dejstvo, to je dejstvo. To je kolo dejstvo, ki ga vsi priznamo. Problem je pa rešitev, ne? Ali je rešitev, kot so nekateri predlagali, da se ustni del enostavno ukine, ali se povede sprejemne izpite. Če povedemo sprejemne izpite, pa ni več dileme. Nobeni čitelj ni več zainteresiran, da bo dvigoval ceno,
ampak da bo seveda realno ceno. Torej, o tem lahko debatiramo, smo pri, se pravi, majem predlogu. Jaz enostavno predlagam, da gremo na ponovno vedno spremljenje izpitov, ne, kar smo seveda že nekoč poznali, in da se matura, kar je pa tudi že v javnosti večkrat rečeno, nikako da se ukine državni izpitni center, konec konca imate da strokovnjake, ki delujejo na evropski posvetovni ravni, ampak da se recimo zunanji del zmanjša na 50% in notranji del na 50%, se mi zdi, da bi bila taka elegantna rešitev. No, potem je pa sledila razprava, mislim, da preko 2 uri, in skratka, tam pa mogoče samo 3 podatki, dokaj frontalno so bili zavrnjeni sprejemni izpiti. Ne, se pravi, velika večina razpravljavcev je pa ostro proti sprejemnim izpitom, z različnimi argumenti, s tem, da se potem človek vpraša, zakaj na nekaterih smerih, se pravi arhitektura, nekdanji DIF, ne, fakulteta za šport in tako dalje, AGRFTV in tako naprej, popolnoma normalno spremni se tudi funkcionirajo. Zakaj ne bi potem tudi v tistih fakulteta, kjer bi radi imeli PIS, drugo, učni načrti, povezani z avtoricami, dejansko je polno testo, ne, kolega Tivadar je že omenil glede izbora besedil za maturitetni sklop, ampak če pogledate veljavni učitelj četvrte gimnazije, učitelji, učiteljici, ni treba obravnavati, lahko, ampak ni treba obravnavati niti ene avtorice, ker seveda so obvezne ni nobene, obvezne izbirne pa so. Ne? Spravi, obvezno pa ni niti ene avtorice in jaz se tem vedno bolj sem pripričan o tem, da dejansko se učitelj četvrte sestavljajo ali so jih nekoč sestavljali moški, danes pa tudi seveda pretežno ženske z moškim učnim. Mislim, da je to nekaj, kar je treba spremeniti. In še zadnje, no, mislim, da bom v okviru, ja, bom v okviru 10. minut, kar mi všeč. Skratka, je bil pa problem splošne poklicne mature, ki je aktualno v debati na državnem svetu je bilo pravzaprav več takih, ki so bili za ohranjanje sedanje zasnove, ker so rekli, tistih nekaj, ki vzamejo peti predmet, so v bistvu sposobni dijaki, ne, kar nekdo, ki to izbere in to dela je seveda potem na splošni maturi in bodo gotovo potem tudi dobro študirali, skratka, to ni problem. Za druge pa je problem, ker če povedo, da smo konkretno slovenščino, dan letos, kar se meni zdi, je res kar predvsej zahtevno in nisem pripričan, da se bo to pri vse dejake izmedilo, morajo prebrati Anno Karenin, 800 strani, ali lahko tudi več, ne bi smo odkrije, in seveda ločimo belo v rok, 300 strani, 1100 ali še več strani, in Anna Karenina je, jaz sem to moral ponovno prebrati, zelo zahtevno besedilo, in zato smo pa z naše univerze na Primorskem glasbi iskali, ker hočejo naše informacije, ker po moje vejo, da ne bodo vsi pribrali, ker bi morali. Jaz sem Anno Karenino bral natančno en mesec ob pač drugim delu in jaki tega moje večino na razne zreke jih sploh ne bodo zmogli. No, če končam, na drugi strani imamo pa potem popisno maturo, kjer pa kot vemo, že sama šlema to ravno te dni dela je dosti lažje kot na splošni maturi, na ustnem je pa 40%, za tisti spis, ki traja en uro, pa jim ni treba prebrati čisto nič. Ne? Z tega stališča so stvari neenakovredne, kot sem rekel, pa ne trdim, da ne bi imeli smeli neki sistema s petim predmetom in s tem puščam stvari odprte za debato. Hvala lepa. Ja, no, jaz sem se namenila pregledati nekakšno kontinuiteto v razvoju mature.
od začetkov do stanja in seveda do nekaterih predlogov. Kot vidite, tisti, ki ne veste, večinoma ste mladi, je se začela priprava na maturo že leta 1992. Prva matura, poskusna, je bila leta 1994 in je bila izvedena za del generacije maturantov, torej poskusna. Mi smo želeli, da bi ta poskus se podaljšal še za kakšno leto, pa se to ni dalo uresničiti, tako da je leta 1995 potem bila matura za celotno za celotno populacijo maturantov. No, s to zasnovo smo se kar dolgo ukvarjali. Zavedali smo se, da tisto, kar bomo zdaj zastavili kot maturo, bo vplivalo vzvratno na pouk. Torej, da bomo s tem lahko kar precej kmalo spremenili pretežno neustrezni, tedaj transmisijski pouk s predavanji in potem z reprodukcijo snovi v komunikacijskega, če bomo na ta način zastavili tudi maturitetno preverjanje. To se pravi z večjim deležem zahtevnejših in bolj sodelovalnih nalog za dijake. No, osnovno izhodišče je bilo to, da sta jezik in književnost enakovredna, da dobita vsak 50% ocene, da se preverjajo pretežno višje ravni analize in to obraščljivi neumetnostnega besedila in sinteze, to je tvorjenja novega besedila na podlagi prebrane literature. Seveda smo vključili tudi nižje ravni v znatno manjšem deležu kot dotlej, torej prevladovale so te, naj bi prevladovale te višje ravni. Naslednje, kar smo že takrat postavili, je maturitetni izpit, ki ni nivojski, ampak obstaja na enotni ravni. To se pravi, da smo iskali nek standard znanja za bodoče izobražence, torej tako znanje, kot smo si predstavljali, naj bi ga usvojili tisti, ki bodo šli študirati na univerzo. Seveda je bil vidik tudi motivacijski in sicer spodbuditi dojemanje izrednega pomena materinščine za vsa druga področja življenja in dela posameznika. Torej, in tako dojemanje materinščine, skratka, je vrednota, ki je nam more nadomestiti neka demokratična izbira ravni ali pri slovenščini ali pri tujem jeziku. No, to je bila tudi ta izhodiščna zamisel. Mislim, da smo dobro šli v Žerjavico po kostanj v teh prvih letih in smo imeli en kup problemov, tako od znotraj, kakor od zunaj. Od znotraj, recimo, na začetku so bili sklopi maturitetnih besedil čisto preobsežni. Lahko si ogledate v zadnji dvojni številki jezika in slovstva, cel razvoj in ves repertoar maturitetnega branja. No, potem drug problem je bil tak pseudo-cankarjanski stil pisstva, v kakršnem so prej pisali proste spise. To se pravi razčustvovanost, neki klišeji, zastranitve in tako naprej. In tretje, da so nekako mislili, da se je to tudi nekoliko zgodilo, da bodo najbolj ustregli, če bodo pisali po alinejah, torej pravzaprav odgovore kot pri kontrolni nalogi, ne pa sklenjenega koherentnega besedila, ki se lahko začne s katero koli točko navodil in razvija v celostno besedilo, ki pač izpolni neke nane vsebine. No, od zunaj seveda so bili zelo
zanimivi in včasih tudi naporni odzivi javnosti in pa komercialni pritiski. To se pravi, vaš čas so prihajali tudi pritiski na maturitetno komisijo, kako naj oblikuje maturo, kako naj oblikuje sklope, da se bo dalo to čim boljše tudi prodajati. No, recimo, če nekaj takih vprašanj sem zbrala in so bila taka, ne, torej čisto na vseh točkah je bil kakšen problem, a ne? V Mladini je prvi članek se glasil, kdor ni zaludno popadel, recimo. No, potem pa so se pojavljala taka vprašanja. Zakaj se esej imenuje esej? Zakaj se piše ludno iz književnosti? Nasno je bil, mora biti ravno književnost pod maturitetnim udarom. Potem recimo, zakaj se piše na podlagi ljudi, zakaj se ocenjuje analitično in neopisno, zakaj so zanj predpisana točno določena besedila, zakaj so ustna vprašanja sestavljena tako in ne drugače. Skratka, karkoli je bilo ponujeno kot rešitev, je našlo tudi odgovore, ki smo jih seveda poskušali utemeljevati, vendar je bilo prepričevanje naporen proces in ni dal hitrih rezultatov. Zdaj seveda je drugače. Zasnova je samoumevna. Odnos javnosti je z večine pozitiven. Če bi zdaj poskušali kaj spreminjati, bi verjetno se spet vzbudil vihar v kozarcu vode, dokler se na to ne bi navadili. No, rezultat je tudi recimo razmeroma pozitivna samopodoba dijakov oziroma njihovo mnenje, da imajo dokaj dobro sporazumevalno zmožnost. Glede na to, koliko se je temu posvečalo pač pozornosti pri pouku, je to dokaj razumljivo. Veliko, torej tudi po zavest o pomenu sporazumevalne zmožnosti za življenje in delo je kar precejšnja. Vendar je še vedno kritično branje, visoke ravni branja, ki izvirajo iz podrobnega natančnega branja, to še vedno je torej šibko. Predvsem pa smo pri tem, ko smo v prvi plan postavljali funkcionalne cilje, močno pozabili na kulturno zavest oziroma na splošno razgledanost. To se pravi na poznavanje in razumevanje jezikovne, književne in širše kulture v sedanjosti in preteklosti. To pa je podlaga za vključevanje kulturne zavesti v vrednostni sistem posameznika in družbe, kar je rekel že Oswald leta 27. Skratka, zanemarili smo, če nakratko povem, kulturno zgodovino, literarno zgodovinsko znanje, literarni sistem v povezavah in primerjavah s drugimi sistemi. Ne kot reprodukcijo, ampak na višjih ravneh razumevanja in razčlenjevanja teh zadev. No, zdaj pa pride moj predlog, jaz mislim, da je precej utopičen, pa ga bom vse povedala, če sem doslej za maturo dajala kar v drzne predloge, ne, in pa še zdaj dam. Ne. To se pravi, jaz mislim, da bi bilo treba te vsebine vključiti v preverjanje pri maturi. Razmišljam o tem, kakšne so za to možnosti. Zdaj, kaj bom povedala, ne bi mogli verjeti. Na mesto 40 oziroma 50 točk za esej predlagam za esej 40 točk in 10 za nekaj testnih vprašanj iz splošne kulturne razgledanosti. Če to niso vprašanja, kot rečeno, za reprodukcijo, ampak za primerjanje, uvrščanje, tudi vrednotenje nekaterih kulturnih pojavov. Recimo, navedite avtorja naslov obdobja nastanka besedila, iz katerega je naslednji odlomek. Je njegova tematika za slovensko literaturo in kulturo pomembna
utemeljite. Torej, te tipe vprašanj bi lahko oblikovali, druga alternativa pa bi bila razširiti razpravljalni esej na ta način, da bi dobili maturanti na izbiro dva naslova. Eden bi še vedno bil primerjalno literarni, tako kot je zdaj. Drugi pa bi bil tak, da bi imel eno delo iz maturitetnega sklopa za izhodišče, za razpravljanje o širših kulturnih vprašanjih v času in prostoru. Recimo, jaz sem zdaj malo skombinirala, ker se mi zdi, da sem malo improvizirala, preč, preberite priloženi odlomek iz Tolstojevega romana. In naprej, v katerem slovenskem literarnem delu iz istega obdobja ali iz enega obdobja kasneje se pojavlja tema zakonske nezvestobe. Je tematika upodobljena v obeh romanih še aktualna. Kdo je bil do avtorja v njegovem času najbolj kritičen? Kritičen in zakaj? Je imel prav. Skratka, to so nekaj take improvizacije, vendar dajem zadevo v premislek. Kaj dosti sprememb v številčenju, v recimo odstotkovnih razmerih in tako naprej, to ne bi prineslo. Odvisno je samo, ali mi v strokovni javnosti ocenjujemo, da je take vrste znanje slovenskim izobražencem do te mere potrebno, da bi ga tudi z maturo upeljali kot resno zadevo v šolski sistem. Zdaj namreč tam ni, 5% se pravzaprav dobi za to pri ustni maturi in posledično špekulirajo dijaki po pravici upravičeno in se teh reči tudi ne učijo dovolj. Torej, to je moje mnenje. Seveda bi pa potem imela državna maturitetna komisija nekaj več dela. Hvala lepa. Na začetku ga ponovim, a mi vas Hotinger jaz niso čisto nič pogovarjali in živo v ključi je, da on končal s sliko, jaz pa začenjam. Kakšen smisel je ta slika na začetku mojega pogovora o tematskih sklopih? Ta znamenita slika, pogled na del, je slika, za katero je Marcel Proust rekel, da v bistvu odstira ali pa pooseblja pač skrivnost življenja in tudi umetnosti. In pravzaprav bi bil ali bi moral biti smisel pouka književnosti na gimnaziji ravno to, ne da odstre dijakom skrivnost življenja in umetnosti, ampak da jim ga odstira. In z tega stališča se mi zdi pač, da je bila ta odločitev maturitetni esej zasnovati kot tesno branje izbranih literarnih del, še takrat izredno dragocena, še posebno, če gledam iz današnje perspektive šolskega sistema, tega odkritega, še bolj pa mogoče zakritega kurikuluma. Kajti v današnjem času se mi zdi, da v šolski kurikulum vse bolj prihaja v spredju pač podjetništvo, uporabnost, učinkovitost, no in na ta način zanemarja stvari, ki so za človeka v življenje zelo bistvene in ki se jih s temi pojmi pač ne da opredeliti. Ta tematski sklop, tako kot je bil zasnovan, seveda zelo dalekosežno
vpliva na pouk, ali vpliva na pouk slovenščine nazaj, ali pa obratno, da ne, težko rečeš, kaj je prej, kura ali jajce. Je pač ta maturitetni, rezultat maturitetnega eseja usodno odvisen od vsega prejšnjega pouka književnosti, pa ne samo na gimnaziji, ampak tudi že na osnovni šoli. Mislim, da ob tem seveda treba poudariti, da je pač esej zasnovan kot nadaljevanje tistega pogovora ali samo spraševanje o književnosti, ki poteka ves čas pri pouku, je samo en od njenih integralnih delov. Uspeh tega pouka je pa tesno seveda povezan tudi s tem, kaj učitelj ta pouk pomeni, kako zna navdušiti dijake za branje. Da moja tema današnja je seveda maturitetni sklop in kako izbiramo dela za maturitetni sklop, kako se odločamo. Mogoče bi za začetek povedala samo to, da se odločamo vedno soglasno. To se pravi, nikoli ne gre za preglasovanje, ne sklepamo, mislim, ne odločitev ne sprejemamo tako recimo pod ustavno sodišče, ne? Ampak res na podlagi konsenza in vedno omaknemo pač sklop, kjer nismo soglasni. Na videz je delo nadvse lahko, ne? Kriteriji so tudi hudo jasni, literarna kvaliteta, recepcijska ustreznost in pa seveda primerljivo zgled. Ampak vse enostavne stvari so v bistvu kar hudo zapletene. Kaj ti že pri prvem tistem literarni kvaliteti se hitro zatakne. Kaj je zdaj to? Katera reda so zdaj dovolj literarno kvalitetna ali katera so kvalitetna po nekaj vseh? Kaj ti, če smo mi še vsi tako soglasni, kadar se le končno točno se pokaže, da javnost pravzaprav vsakom temasem sklopu, saj zadnje čase, vidi neko usodno napako. Nekako bi rekla, da je pač ta literarna kvaliteta zelo tesno povezana s tem, koliko vprašanj pred dijake postavlja o njihovem lastnem življenju in o življenju drugih ali drugosti sploh. Ali pa ravno obratno, ne? Ko v literaturi spoznavam drugo, drugačno kot sem sam, v bistvu pravzaprav premišljam tudi o samem sebi. No, drug tak kriterij je seveda ta recepcijska ustreznost. In moram reči, da se res krepko zavedamo, da razpisujemo sklop za celotno generacijo. To se pravi, da nikoli nalašč nočemo nekako izbira takega sklopa, ki bi bil za katerikoli segment dijakov težko sprejemljiv. Hkrati pa nekako ne pristajamo na to, da bi pač bil sklop tak, da bi presegal samo na tiste izkušnje, ki dijaki že imajo, kajti v takem primeru pravzaprav literatura sploh ne bi bila potrebna. Če parafraziram se, veste, znano misel Kalvinovo, da imamo literaturo predvsem zato, da nam ni treba vsega doživeti na svoji koži. Tukaj bi pač poudarila recimo lansko letno izkušnjo z literarnim sklopom. Moram samo odkrito priznati, da ko smo se odločili za ta sklop, da sem se ga tudi jaz mečkano naprej bala in sicer v smislu tega, da ste prišla za dve zelo lirizirani besedili, zelo drugačni besedili. Pravzaprav in potem, ko smo se pogovarjali in da sem rekla, ja, ampak lirike pa še nikoli nismo dali, ker se preprosto povedano ne upamo, ne? Ampak mogoče pa to en preizkus, mogoče bo pa enkrat nekako lirika tudi prišla na vrsto. No jasno, ko sem se z besedili ukvarjala, čeprav sem jih pa že pri izbiri, pa če me dvakrat prebrala, ko sem se ukvarjala, bolj sem videla, kako ogromno omogočajo. In lansko letna besedila so bila recimo
prav vzorčni primer tega, kaj literatura lahko ponudi, katere razgovore o mladostniku, kajte v obeh romanih so se razpirali pravzaprav čisto, pa ne čisto vsa, to je nemogoče, ampak cela plejada pač vprašanj, ki se poraja v oblikovanju lastne identitete. Če kar se večkrat ponovimo skupaj, pogledamo od družine do šole, do prijateljstva, do jezika, do umetnosti, skratka, če bi rekla kot moji učenci, ni da ni. No in moram vam povedati pač v svojo izkušnjo pri pouku, da približno po enem mesecu so mi moji dijaki rekli, jo, fun, vse te knjige pa sploh niso tako za nič, kot vsi pravijo. Pa mogoče celo tako dolgočasne niso. Ne? Mislim, da sem to vzela kot ne vem, vrhunski kompliment. No, pa če pa zdaj na hitro, jasno se vsi ti ta sploh objavljajo, če na hitro si pogledamo. Marička, kako sem zdarovna? Če na hitro pogledamo te literarne besedilo, teh sklopih, bomo seveda ugotovili, da marsičesa teh sklopih dejansko ni. Dejansko nam lahko učitajo, da marsikdo, ki bi moral biti v tem sklopu, enostavno manjka. Ampak če pa pogledamo drugače, pa mislim, da bi nam zelo utemeljeno malo kdo lahko učital, da tukaj karkoli je, da ne bi smelo biti. Če tako preprosto povem. In če mi se lahko pogledamo tudi še tako malo drugače mogoče na to stvar, če pogledamo, kateri tuji avtori so bili, so bili se govarjali o teh sklopih. Upam si iskreno trditi, da nobeno ni tak, da bi ga lahko prečrtali. Ne? Pogledali, nekateri so se pojavili pač več nekrat. In zanimivo je v primerjavi s slovenskimi, da ti tuji avtori so se dejansko vedno ponovili z istim delom. Pri slovenskih avtorjih je stvar malo drugačna. Pri slovenskih avtorjih se je pričakovano največkrat ponovil Cankar s petimi, sedemkrat s petimi svojimi literarnimi viri. Drugi, najpogostejši Loj Zekovačič, štirikrat, ampak s štirimi različnimi literarnimi viri. No, drugi so se, trikrat se pojavil Bartol s dvema svojima delama, drugi pa nekateri podpadre. Mogoče je zanimivo še pogledati, tole sem je že... Kako je čas imaš? Še dve minute. Super! Če pogledamo še delež posameznih literarnih zvrsti, vidimo, da je dejansko v spredju roman, ki verjetno tudi dejansko res omogoča največ možnosti za pisanje. Zdravje je drugače, ker se združuje pač dobijo še eno pozitivno izkušnjo z gledališčem, kar je bilo mogoče, in če kar je prav gotovo za nadaljno življenje pomembno. Jaz bi še o kakšnem sklopu povedala, aha, mogoče samo to, da se dosti enakomerno, že pri avtorju prej ste videli, da se dosti enakomernost se vključujeta v te sklope tako tradicionalna kot klasična, kot modernejša dela in zelo zanimivo je seveda to, da se pogosto zgodi, da se v klasičnih delih pravzaprav lahko odprejo zelo sodobno vprašanje. To me vedno znova navdušuje. Pa še nekaj zelo zanimivo, da s klasično delo v primerjavi pač z nekim novejšim osvetli na nov način oba. Z tega stegišča mi se mi izdel zelo vzorčen primer pač nekega dobrega sklopa, sklop iz, mislim, leta 2008, sklop Nasilje, nekako tako je bilo pravi noč pomagal, skratka, skupaj so se znašli Molière, potem pa Dürrenmatt,
Cankar in pa Vladimir Zupančičev, kjer je ravno ta Nikoris uglašeno so zvočje med klasičnim in modernim dalo dober rezultat. Omenila bi še samo dve stvari in sicer želijo pač, da bi se literarno sklop izbiral zgolj iz domačih vran. Ta želja stališča učiteljev dosti razumljiva, učitelj, še posebej učitelj slovenščine je danes res hudo obremenjen, mnogokrat zelo nepomembnimi ali neproduktivnimi ali sploh odvečnimi birokratskimi dejavnostmi. Verjetno je odgovor na to, da pač svoje osnovno študijsko področje, da bi se najprej nekako žrtvovalo za to, da človek preživi najbrž na pravo pot. Videli smo, da ali vemo vsi, da so si pač učitelji družboslovnih predmetov, psihologije, filozofije, sociologije, imajo dve pač uri za konzultacijo v seminarskih nalogah, kar se mi popolnoma prav. Učitelji slovenščine smo malo drugačni, pa nekako se nam sploh nikoli ni zdel, da je mogoče to, da študijsko preberemo dve novi knjigi na leto, dejansko nekaj, kar je nadstandardnega, kar nas loči od koga drugega, še posebno v tem, da imamo vedno cele generacije dijakov, vedno imamo 30, 32, o enem razlegu maturantov. Zakaj to govorim? Zato, ker smo, to pa mislim, da rad s ponosom rečemo slovensko, pač literarni prostor, ali pa tudi v bodoče učne načrte prinesel nekaj takih besedil, ki so tega gotovo vredni, in ne bi bilo fino, da bi pač to branje ostalo zakotonirano, samo dva taka teksta, vrhunska pač omenili, in sicer Konje Kraspera Petersona in pa francoski testament Andreja Kuhnina. Hvala lepa. Hvala lepa kolegici Darini za ta izčrpen pregled in seveda tudi utemeljitve izbiranja tematskih sklopov. Drugi del našega posveta se dotika preverjanja iz slovenskega jezika. Govorila bosta profesor Dular in profesorica Jerca Vogel. Še pred tem pa mi dovolite, da nakratko povzamem prispevek Sonje Starc, ki je zbolela in je zato poslala svoj prispevek po pošti, tako da ga bom jaz poskusila kolikor toliko smiselno povzeti. Ona se dotika dveh stvari. Najprej mature iz slovenščine kot drugega jezika, kot izbirnega predmeta in potem daje nekaj predlogov nastop za vse izpite iz slovenščine oziroma iz slovenskega jezika. Tako se pravi, da je pač maturitetni izpit iz slovenščine kot drugega tujega jezika že od leta 93 v naši maturi. Vendar pa se je do nedavnega poročen razlikoval. Namreč vsi jeziki, tako tuji, kakor materinščina, imajo možnost ocene z osmimi točkami. Matura iz slovenščine kot izbirnega predmeta, torej mature kot drugega jezika, pa je doslej bila ocenjena s petimi točkami, torej kot kak drug nejezikovni predmet. Zato so dolgo časa želeli, da bi tudi matura iz slovenščine kot jezika okolja oziroma drugega jezika izenačila svoj položaj z izpiti iz drugih predmetov, torej da bi bilo mogoče tudi za ta izpit dobiti 8 točk. No in to se je uresničilo, leta 2014 je bilo to sprejeto, tako da bo zdaj
tudi matura iz slovenščine kot drugega in tujega jezika imela, torej bila ocenjevana po podaljšanju, povišanju lestvici, ocenjevanju lestvici z 8 točkami. Tri dele ima ta izpita, tako na obali, kakor v Prekmurju. Jezikovno razčlenko, esej o umetnostnem besedilu in tretji del, ki se razlikuje. Medtem, ko je v Prekmurju, gre za pisanje nekega krajšega neumetnostnega esejskega besedila, pa je v Istri slušno preverjanje, ki ga pri drugih maturah pravi iz slovenščine ni. Torej, to je pač neka posebnost. Pravi tudi, da bi se morala maturitetna vprašanja nekoliko spreminjati, kajti če so vaš čas narejena po enakih vzorcih in z enakimi pričakovanji, se z leti seveda njihova težavnost precej zniža in olajša. Skratka, treba bi bilo uvesti različnost oblikovanja maturitetnih vprašanj, recimo tudi upoštevati večkotna besedila. Pravi, da taka besedila dan danes prevladujejo, zato jih moramo znati, kritično brati in tvoriti. Tako pri pouku, kakor tudi pri maturi. Pravi, da ima pred sabo vrsto let ogromno izpitov, pismih izpitov svojih študentov, ki imajo za sabo vsi uspešno opravljeno maturo, vendar zaznava v njihovih pismih izdelkih težave, recimo z izbiro besedišča in slovničnih struktur za tvorbo ustreznega besedila. Jasno izražanje